Živjo. Tole, kar sem skoraj zamudil, je bil start spusta po Ljubljanici v okviru akcije Voda za vedno. Vendar pa ne gre za klasično prireditev, pač pa 24-urno preizkušnjo. Časa imamo torej več kot dovolj, grem vprašati, kakšen je namen. Direktor naših reprezentanc razpolaga z vsemi tehničnimi podatki. Kje je sploh speljana proga? Današnja proga poteka od štarta na kaja Kanu kluba Ljubljana skozi center Ljubljane pod Ljubljanskimi mostovi do obrata pod mostom pri Ambroževem trgu in potem nazaj mimo kluba do cirka 100 metrov nad klubom, kjer je drugi obrat pod mostom na Livadi in potem nazaj do štartno-ciljnega mesta. Ja, to je kar dolg krog, ne? No, krog ima približno 5,5 km, tako da je en krog v bistvu kar lep zalogaj. Kdo vse pričakujete, da se bo udeležil te prireditve? Zdaj, naš cilj je, da bi se udeležili čim več rekreativcev, ki se tudi sicer udeležujejo akcije Voda za vedno. Tudi pričakujemo, da se nam bodo pridružili določeni tekmovalci, ki se bodo odzvali na povabilo, da sodelujejo na tej prireditvi, ki ima tudi humanitarno noto, tako da jaz upam, da se nas bo zbrali čim več. No, ravno to, kakšen je namen? Ja, namen te prireditve je poleg tega, da želimo spust Voda za vedno, narediti nekoliko drugače, kot smo ga delali v prejšnjih letih, narediti nek nov izziv, je tudi ta, da bomo del iz kupička, iz prijavnin in pa donacij namenili za nakup čovnov in opreme za programe kajaka za invalide, s katerim pričenjamo v tej sezoni. Nekaj krogov na 24-urni prireditvi na Ljubljanici so dodali tudi člani naše reprezentance v spustu, ki jih po evropskem prvenstvu sedaj čaka še svetovno v sprintu, ki ga bo med 14. in 16. junijem gostil Sovkan. Sklepne priprave naše izbrane vrste na najpomembnejšo tekmo sezone so v teku. Moči bo dovolj, prepričajte se sami. Max, imaš kakšne težave, te krč grabi, da ne moreš hitro spustiti? Ne. To je zdaj naš v bistvu zadnji princip oziroma koncept treninga pred na pripravah na svetovno prvenstvo. In v bistvu gre za to, da se dvigne forma, da se poveča aktivacija, da smo hitrejši. In v bistvu to naredimo s tem, da uporabimo ekscentrično in ekscentrično-koncentrično mišično naprezanje. Mi poznamo tri vrste. Koncentrično, to je tisto najbolj poznano pumpanje, in statično, samo držimo na miru, in pa ekscentrično. In ekscentrično je v bistvu tisto, kjer proizvedemo največjo silo, ampak je taka sila, ki jo v bistvu ne moramo mi zadržati, ne? Lahko samo počasneje spuščamo oziroma kontroliramo spuščanje. Se fantje, kdaj tudi primerjate, kdo je najbolj močan? Vedno. Le kdo bo najmočnejši na svetovnem prvenstvu? Naši progo v Sovkanu dobro poznajo. Sploh branilec naslova v kajaku, ki je tu pred 17 leti napravil svoje prve zavesljaje. Idealna linija je. No. Mislim, da je kar ena, nekih težkih variant, da bi mogli preštudirati, kje in kako. Je pa za te, ki je toliko lahka, so pa te zelo majhne nijanse. Ne. Zdaj bo teh par centimetrov odločila, ko se ti bo malo vodo odpirala, zapirala. Ampak vseeno, tukaj bo, glavno bo, se mi zdi, fizična pripravljenost, ker kaj dosti, mislim, na teh tehničnih delu ni in bo treba bo bolj fizično proga. No, tam. Po kvalifikaciji rem ponaditi tam nekje na 90%, 95% in če bom tisto malo izboljšal, prišel cilj, bom videl v finalu, tako bom že vedel. Je pa cilj, da prijem, da štuji štartim to zadano, tako mislim, biti prvo vožnjo kar na polno in da štataš kot to zadano in pol je, bo se videl v cilju, no, kak bo rezultat. Takole pa sta pred dnevi prvič družno zaveslala kanuista Blaž Cof in Simon Hočevar, ki želita izzivu med posamezniki dodati še skupni nastop. Ja, jaz res, da sem redirkam. Ja, in meni, čim je en dan pauze v mest, kot je zdaj, ker je petek, sobota, nedela, in prvo sem se odločil, da bo dirkalo boje, ker
ni problem, ena vožnja več ali pa dve dirkat. V koncu tedna sem imel težav in se prav veselim tega ritma. Ma v bistvu prva soproga sem bil zadnji, pa on spredi, pa sem zagotila, da sem jaz spredi boljška, pač bolj vlečen čon in nekaj grenom tudi, če mene zabije, Simo zadnji je bolj suhne. A pogledaš kaj čez ramo, da se našlepa? Ma, ne, kar slišem, da je kar grab zran mene, tako da je kar vedeno. Treba bo še malo urediti pozicije noter v samem čovnu, ker se si sposodila čovn od Slovakov in vsak ima se malo po svoje narejeno, tako da zadnje korekture bo treba še dodelati v teh dveh dneh. Jaz mislim, da potem bo tudi te manjše težave, ki se bo zdaj bile odstranjene. Logik je rekel, da ciljam na vrh, na medalje. Čeprav ne bi se lihko poređel, ciljam na prvo mesto, ampak po rezultatu na evropskem prvenstvu pa vožnjah delam do, bi lahko rekel, da sem kar eno od njih primernih za medalje. Zadostne pogoje za sklepni del priprav na sprintersko svetovno prvenstvo pa nudi tudi mirna gladina Ljubljanice. Tukaj pač delamo ta fizična priprava, imamo veliko namerni vodi, predvsem zato, ker imamo mirno vodo tukaj. Če bi imeli tukaj bio vodo, bi zihar delali tudi na divi. Je pa zaradi vseh teh obveznosti, ki jih imamo zraven, faksi, še bi doma kakšne punce, jaz ne. Pač delamo pol tukaj, ker nam je najbližji. Pač imamo Ljubljance in ostalo pa ne. Ampak obremenitve so pa takšne, da so zelo primerne tudi za sprint v spustu, ne? Ja, mislim, razlike ni velike. Čovan imaš tako isti veslo, isto. Malo manjša sila na veslo je, ker je pač merna voda. Ampak ni pa toliko bistvene razlike, da ne bi mogel takrat na tednu, dveh, ali pa s kakšnim treningom na teden not prinesti. Jaz sem pripričan, da bojo fantje dali vse od sebe, trenirali se dobro in pričakujem odlične vožnje. Zdaj, kaj bo pa to pomenilo, bomo videli, mi na druge tekmovalce ne moramo vplivati, ne moramo zase skrbeti, da bomo čim boljš opravili svoje in sem pripričan, da uspeh na boji zastav. Zdaj, gledalci pričakujemo medalje, ne? Ja, gledajte, medalje napovedvati. Kaj bo že, je pa to nehvaležno zadeva. Jaz pravim, perfektno vožnjo opraviti za vsakega tekmovalca, to je bistvo. Svetovno prvenstvo bo druga letošnja postaja karavane v spustu. Zatem pa sledi še svetovni pokal, ki ga sestavljajo tekme na dveh prizoriščih. Slovenski reprezentanci želimo čim več perfektnih vožnj. Bom kar zadrzna, dokar danes nisem bila ne hitra, ne previdna pri kazenskih sekundah, tako da bo ta kar ta prava za danes. Peter Kauzer. Rok Pup. Zdi se mi, da je maksimalno 8. Ne vem pa, koliko je najmanj. Mogoče 6 do 8. Rdeč. Vsaj lani je bil rdeč, zdaj za letos pa ne vem, če je še rdeč. In 1000 metrov, zato ker, kakor vem, je bila 500 črtana, zato da je lahko 200. Čamec. A ja, Peter Kauzer, Andraž Vjehovar in Andraj Jelenc. Uroš Zorman. A je. In njega si zapomneš, kaj je lepno. Oče Kopitar. Vrnili smo se k 24-urnemu veslanju za dober namen. Del prijavnin je bil namenjen za nakup kajakov in ostale opreme za para kajak. Ideja Kajakaške zveze je, svoj šport omogočiti tudi čim večjemu številu invalidov, sam projekt pa so zaupali nekdanji reprezentantki Mini Mozetič.
Jaz sem pričakovala na zelo težek začetek, ne, zato ka pač o kajaku poznam res veliko invalidnosti, pa ne prav dosti. Ne. Tako da sem pričakovala veliko več težav. Zdaj, osebe, ki sem jih trenutno dobila, so res v čovnu neverjetne. Vsak trening je en velik napredek, no, tako da napredujejo res zelo hitro. Hitro prihaja do sprememb čovnu, pa do une prave tekmovalne opreme. No. Tako da jaz sem zelo ponosna na to, kar se trenutno dogaja, na njihov napredek, tako da upam, da bo šlo samo še v tej smeri naprej. Eden naših najbolj poznanih športnikov invalidov, Gal Jakič, je v kajak prvič sedel že pred leti. Njegova želja je nastop na paraolimpijskih igrah v Riju. Pridružila sta se mu tudi Tanja in Dejan, ki je ravno ta dan prvič prijel za kajakaško veslo. Očitno sem zelo povezan s športi na vodi. Najprej sem plaval in tam naredil kar lepo kariero, skupaj z Gorom Štrumbljom, mojim trenerjem. Potem, ko sem bil primoran to zaključiti zaradi družine in službe, sem najdel drug šport na vodi, to je bilo veslanje. Tudi tam mi je bilo zelo všeč in še zdaj veslamo tudi. No. Dan so me pa povabili, da probam še naprej veslati, se pravi še kajak. Tako da, in je bilo zelo v redu, no. Po moje ni bilo zadnjič. Jaz kot paraolimpijka sem tekmovala v Pekingu, po Londonu, v Mentu Kopje v atletki. Sem pa pač zamenjala šport, ene nove izzive imam, to je zdaj tale kajak, to je bil danes moj šesti poskus kajakiranja, tako da grem naprej, da se naučim s prilagoditvami, s pravim čovnom. Tako. Začetna faza je predvsem pridobivanje opreme oziroma prilagoditev za te osebe. Ne. Ta oseba, kjerakoli invalidna oseba, s pravilno prilagoditvijo lahko dosti več doseže, kot brez nje, no, pa tudi lahko brez posamezne prilagoditve ne bo zmožna sploh veslati. Tako da, vsekakor, prva faza je zagotavljanje primerne kajakaške opreme, kar trenutno delamo, in potem pa naprej. Potem se gre pa v bolj resne treninge, ne vem, za tiste, ki bojo pa sam željni sam rekreacije, ne, pa pač s pravilnimi prilagoditvami uživati na vodi. Velik mišičnih skupin je tukaj udeleženih, predvsem je zelo pomembne stabilizacijske mišice, trupa, tako da tudi tisti, ki so na vozičku, vsaj paraplegiki bi to zlahka in bi pomagalo jim tako pri samem športu, kot potem v življenju bi si ojačali muskulaturo. Potem, kaj ne rečem, veslati takole v lepem vremenu, v naravi, pa še na vodi, pa je sploh nekaj nepredstavljivega, lepega. Projekt je stekel, želimo mu veliko sreče in čim večjo udeležbo. Osnovni namen je omogočiti kakovostno preživljanje prostega časa invalidom, ukolikor pa bo kdo imel tudi višje tekmovalne ambicije, pa se lahko nadejamo novega olimpijca v naši kajakaški družini. Anže, tri sklope vprašanj imamo pripravljeni. Za tebe sam izberi, v katerih misliš, da boš najbolj uspešen, z za previdne, h za hitre ali d za drsne. Dobro. Slovaška, Italija in Slovenija, če živa in teža. To sem zbral zato, ker nočem biti prehiter, še posebej ne na tej progi, ker bom šel mimo vrat. Predrzen tudi nočem biti, ker bom kaznovan od sodnikov, pa sem raje zdaj previden, pa upajmo, da bo to to. To pa težka, to pa ne vem, če mi vedo. Urša Kragl pa ne Žnidaršič. Dvakrat? E, večkrat. Mislim, da dvakrat. 20 pa 91. Spodne duple. Imajo svoj lasten uvoz na avtocesto. Vse imajo, kar hočete. Beverly Hills gorenski. Sam spodne gamele so še zmer top, tako da jaz bom tam ostal. Kočevar, Simon. A je bil? Martikan, po mojem. Martikan. Ja, Kopitar je trener,
Tamao Kopitar je za LA Kings. Pa ne vem, drugače jih tudi poznam. Vse so kaj, a Razinger je pa to še. No, a on je kapetan. Medtem, ko čakamo na zaključek prireditve na Ljubljanici, povejmo znova nekaj o barvnih vesti. Gre za evropski projekt nekakšnega licenciranja kajakašev, ki se mu je pridružila tudi Kajakaška zveza Slovenije. Gregor, v prejšnji vdaji smo že spoznali belo, rumeno in pa zeleno veslo. Kaj nas čaka tokrat? Tokrat nas čaka modro veslo v disciplini morski kajak. Ja, morski kajak na Ljubljanici, to bo. Bomo pričarali pogoje, poglej, sončna očala, nekaj soli. Pa kar pod senčnik. A ti si naredil Ljubljansko morje. Gledalke so te sicer pričakovali v kopalkah, ampak ti že veš, kako moraš biti oblečen za modro veslo, ne? Ja, to je le modro veslo, to pomeni tudi težji pogoj za veslanje. Ne samo nek poldnevni izlet, ampak včasih imamo tudi slabše vreme in temu primerno sem tudi pripravljen, pa ne samo takrat, kadar je tako, ampak vedno je treba imeti nekaj v rezervi. Ja, potrebno je verjetno tudi znati plavati, katere pa so potem še drugi nivoji znanja, ki so potrebni za modro veslo. Ja, pravzaprav se tehnične zahteve ne razlikujejo veliko od tistega, kar smo v prejšnji oddaji pogledali za osvajanje zelenega vesla. Treba je biti malenkost bolj kompetenten kot veslač, predvsem pa je treba razmišljati o varnosti na morju, o kartografiji, navigaciji, vremenoslovju in pa tudi kako bomo izlet speljali, tako da bodo vsi zadovoljni in da ne bo večjih presenečenj. To sedaj tudi vidimo na teh posnetkih iz Anglije, kjer so razlike več kot evidentne. Kje sicer nastane ta razlika med rdečim in pa črnim veslom? Kakšno znanje je potrebno, da se lahko odpraviš na bolj ali recimo nekoliko manj zahteven izlet? Ja, povezano je pravzaprav z odprtostjo morja, s plimovanjem, s tokovi. Gre pa za to, da za Jadransko morje v lepem vremenu pravzaprav zadostuje že zeleno veslo. Modro veslo nam dopolni specifično znanje iz discipline morskega kajaka. Potem, ko se pa vreme slabša, smo pa vedno bolj v domeni rdečega vesla. In z rdečim veslom osvojimo vse, kar je potrebno, da se varno gibljemo na Jadranskem morju, plus plimovanje in pa izkoriščanje morskih tokov, ki nam omogočata to, da se gibljemo pravzaprav varno na katerem koli morju. Potem pa gre še preskok na črno veslo, to je pa nekako, recimo temu, ekspertno znanje na področju morskega kajaka. Predno greva k podrobnostim, se ustaviva še pri čolnu, že na prvi pogled je nekoliko drugačen. Kaj vse pa je tisto, kar imaš v njem? Ja, gre za specifiko morskega kajaka, ki ima poleg zatesnjenih komor, v katero lahko spravljamo opremo, tudi na primer krmilo ali smernik za vzdrževanje smeri in za manevriranje. Zelo pomembna je pa dodatna oprema, kot so na primer suhe vreče, v katere spravljamo potem stvari, saj velja pravilo, če želimo nekaj imeti dejansko suho, mora biti spakirano v suhi vreči. Ja, potem tudi tole je v tvojem čovnu, vsi se sprašujejo, kaj za Boga držim v roki. To je pa črpalka za izčrpavanje vode, v primeru, da se zvrnem in sredinski del čovna, kjer sedim, zalije voda, enostavno s tem izčrpam vodo. Sijajno. In še nekaj imaš? To je pa napihljiva opora za veslo. Če veslam sam, pa praviloma to ni najbolj pametno, ampak če se to zgodi, lahko s to pripravo zlezem nazaj v čovn. Dobro, sedaj smo spoznali opremo morskega kajaka, sedaj pa Gregor kar izvoli na vodno gladino in nam predstavi tiste bistvene prvine, ki so potrebne za modro veslo. Treba je prikazati poganjanje in ustavljanje čovna, obračanje, bočno privlačenje, krmarjenje, pristajanje ob obali, kar pa se meni zdi iz ključnega pomena je kartografija in navigacija, še bolj pa reševanje, se pravi reševanje v paru in pa samo reševanje. No, to sedaj tudi vidimo, kako se pač človek reši na odprtem morju, ko
pade iz čovna? Najprej treba poloviti vso opremo. To mora opraviti kar kajakaški se zvrnil sam. Potem pa je zelo dobro došla pomoč kolega veslača, ki mu izprazni čovn in mu potem stabilizira, zato da lahko on van zleze nazaj noter. Kaj pa, če kolega ni? Potem smo naredili že prvo taktično napako, da smo veslali sami. Če pa se to vseeno zgodi ali pa če ocenimo, da reševanje v paru ni potrebno, lahko to zelo hitro naredimo z napihljivo oporo za veslo in to nam simulira to oporo, ki bi nam jo nudil kolega. Za varnost je potrebno vedno poskrbeti, poskrbeli so tudi na Ljubljanici in prav zanima me, koliko je še ostalo do konca 24-urne prireditve. Po 24 urah je spust po Ljubljanici srečno priplul do konca. Za neprestano veslanje je zaslužnih več kot 100 udeležencev, ki so v različnih posadkah poskrbeli, da je prva tovrstna prireditev pri nas dosegla svoj cilj in namen, vsak izmed sodelujočih pa tudi lastno zadovoljstvo. Občutki so krasni, sploh zato, ker je Ljubljanica, kot jo vidimo iz tele perspektive same reke, zelo živa voda. Tudi danes poteka festival znanosti ob sami Ljubljanici, tako da je na mostovih ogromno ljudi. Reka je seveda plovna, zato je tudi precej prometa z motornjačami. Mislim, da je prav, da spoznamo tudi to razsežnost Ljubljanice in tudi Ljubljane. Navzdol greš s tokom, je lažje, na to pa gor moš vesleti proti toku, je pa malo težje, se gor malo pa zmatraš, ampak je v redu. Super, sam da si malo zunaj. Zdaj pa nazaj plenice previjati pa miriti otroke. Poseben pečat tokratnemu spustu pa so dali posamezniki, ki so v svojih čovnih preživeli največ časa. Pio Lapanja je napravil kar 25 krogov, kar pomeni, da je skupno preveslal kar 140 km. Drugi je bil vodni avanturist Marin Medak, ki si je traso ogledal 21-krat, tretji pa najstarejši udeleženec, alpinist in fotograf Stane Klemenc, ki je v 24 urah zaokrožil 15-krat. Jaz moram reči, da je bilo čudovitno, da je tole res enkratna prireditev. In ta prireditev trdim, da se bo obdržala. Prvič veslaš z ljudmi, ki sploh še nisi veslal naprej, ker čeprav veliko poznaš veslačev, je enkratno skozi Ljubljano, skozi mesto pa nazaj. Pa lahko rečem, čudovita proga pa ni težka, ne, mirna je. Tako da lahko je od najslabšega pa do najboljšega, to vse je nekaj. Ne, v kilometrih nisem imel nobenega cilja, sem pa hotel res stalno veslat, pač brez spanja. Sicer sem se vzel dve pauzi za večerjo in za zajtrk, ampak drugo sem poveslal. Koliko časa si bil potem konec koncev na Ljubljanici? Bene 22 ur, po mojem. Najbolj všeč mi je bilo veslanje po noči, ko ni ladi, ker voda bila popolnoma mirna. V vodi odsevi številnih zelo lepih novih mostov, raznobarvnih in tišina na vodi in na bregu. To mi pusti največji vtis. To so torej ključni dokazi o uspešnosti najdaljšega spusta akcije Voda za vedno, ki novo druženje rekreativnih kajakašev in kanuistov načrtuje v soboto, 22. junija na Dravi. 24 ur veslanja na Ljubljanici je za nami, vendar pa kot vidite, veslamo naprej proti naši naslednji oddaji, ki bo na sporedu drugi torek v mesecu juliju. Tedaj bo torej na sporedu tretji letošnji kajak kanu magazin. Nina, umakniti se boš mogla, namo do drugega torka v juliju prišli. Ti zastoj delaš, ne? Mi pa moramo se na novo vdajo pripravljati. Joj, nikamor ne bom prišel. Bomo predstavili vdajo na prvi torek v avgustu.